mesta. Mi kot tučeni si želimo te razvojne možnosti, ki jih imamo od bodoča evroposlanca, te naše želje tudi prenesli. Ne samo kot kulturno prestolnico leta 2012, ampak tudi te razvojne možnosti, ki se nam ponujejo toliko 2012. Zato prosim, ne, da ta glas Ptuja prenese tudi v srce Evrope. Hvala lepa. Meni je lahko želeti Ptuju vse najboljše, zato ker moja družina izvira iz Ptuja, tu je hiša mojega očeta. Vedno mi je bilo lahko priti v Ptuj in tudi danes, ko vidim, kako se lepo obnavlja in postaja dejansko en izmed draguljev naše zgodovine, naše kulture in verjamem tudi naše prihodnosti. Mislim, da je za Ptuj bistveno, da izkoristi svoje razvojne možnosti kot mesto ob tako pomembnih koridorjih, ki so pravzaprav arterije evropskega gospodarstva. Vidim tukaj veliko možnosti tudi za delovanje tako evropskih parlamentarcev, kot tudi evropske vlade, oziroma vlade slovenske, ko se sooča z evropskimi institucijami. Seveda veliko zavisi tudi od pobud, ki nastajajo tukaj. Programi, ki jih Evropa podpira, Evropska unija z svojimi skladi, počivajo na zelo konkretnih pobudah. In če teh pobud ni, potem se sredstva ne črpajo. To je situacija, v katero je prišla Slovenija prav v zadnjem času, ker v zadnjih dveh letih so tisti, ki bi morali programe pripravljati, nekoliko zaspali. Zavzemamo se v Zaresu za to, da se naredi bolj učinkovita služba za pripravo programov za črpanje evropskih sredstev. Pa tudi sicer želimo čim več Slovenije prinesti v Brusel in čim več Evrope prinesti v Slovenijo in da naj končam z našim geslom, ki pomeni vzemimo Evropo za res. Evropa predstavlja za Slovenijo veliko razvojno možnost. V dobri meri smo to izkoristili že v preteklih petih letih. Še več pa imamo možnosti za prihodnost. Evropski parlament je pomembna institucija, sprejema 60% zakonov, po katerih živimo, že danes. V prihodnem mandatu bo še pomembnejša za reševanje gospodarskih, socialnih in vseh drugih vprašanj, tudi pri nas, tudi tukaj. Zato je pomembno, koga se voli. Ne bom pretirano neskromen ali pa skromen, pa bom rekel, da imamo odlično listo v stranki Zares. Felicita je druga na naši listi. To pomeni, da ima realne šanse, da bo tudi izvoljena v Evropski parlament. In tudi sicer imamo na listi ljudi, ki so že dolgo povezani z evropsko idejo in z evropskimi vrednotami in z evropsko politiko.